Prav lepo pozdravljeni v tretji oddaji Širimo VIP Zasavje. V tokratni oddaji bomo govorili o učinkovitem javnem komuniciranju. Zato smo pred kamero povabili kar nekaj naših sogovornikov. Slišali boste pa tudi, pa spoznali stanovanjsko problematiko, predvsem stanovanja, v katerem živijo invalidi. Nekaj ni bilo tako veliko časa, ampak ste pa začeli vključevati roke, imeli ste hkrati razločnost, nasmejali ste se, a je bilo tako? Ja. No in na tak način se vedno pripravite, kadar morate iti nastopiti, ne? Bodite pozorni in zdaj ste videli, da nimate cajt, ker vi ostanete, kje so zdaj roke, kje, nastop je trajal koliko 7 sekund. Še vašemu manjero, ker sem pričakovala, da se bo odprlo, in jaz sem pa po manjeri se končala. Boštjan, Litijo pa še nismo predstavili, ne? Ti si tam zaposlen v varstveno-delovnem centru, mogoče par besed o tvojem delu? Ja, naša ta dnevna enota Litija zdaj že deluje od leta 2018. Takrat smo čisto na novo začeli, nekaj je bilo uporabnikov, ki so že hodili sem v dnevno enoto Zagorje, nekaj se jih je pa na novo vključili iz Šmartnega proti Dolenjski, proti Ljubljantam, Kresnice, Jevnica. In moje delo tam je, da sem vodja enote, kar pomeni koordiniranje od teh dnevnih interesnih aktivnosti, delovnih aktivnosti, sodelovanje s kooperanti, se pravi temi podjetji, ki nam tudi priskrbijo delo, vključevanje v okolje, povezovanje z društvi, ne nazadnje pa tudi individualno delo, povezava s svojci, tako. In koliko vas je uporabnikov in zaposlenih? Torej aktivnih uporabnikov je v Litiji 25, pa 5 zaposlenih. Kako pa ste vključeni v lokalno okolje? Vas sprejemajo, uporabnike sprejemajo, lepo so jih sprejeli za svoje? Ja, Litija, to je bilo, ne, to se zdaj spominjam se za nazaj, Litija je bila takrat res posebnost, mi smo prišli 2018 v Litijo in takrat so nas Litijani prvo razgrabili. Ni bilo niti treba se nam tukaj potruditi, da bomo nekam prišli bolj ven iz hiše, ne? Ampak so oni že prišli po nas, da ne gremo ven. Tako da to je bilo zelo lep začetek in je tudi zelo nam olajšalo za nadaljne povezave. Ali s šolo, društvo Sožitje. Zelo pomembno se po zadnjem času kaže tudi njihova tako imenovana ljudska univerza oziroma GEOS. Ne? In to je ta izobraževanje odraslih, pa je naša populacija, se pravi odrasle osebe s posebnimi potrebami so kar pozabljene. Za njih se nekje zaključi in potem se kar pozabi. In tam je pa zelo dober primer prakse, ker se je ta GEOS zelo dober se na nas spomnil in nas tudi v bistvu vključuje, ko se planirajo, ko se sestavlja program izobraževanja. In kar nekaj takih uporabnih znanj, od računalništva do kuharskih delavnic, do eksperimentiranja v kuhinji, to so stvari, ki so ogromno prinesle znanja. Kako pa to, da si se ti znašel v tej dejavnosti, v tem poklicu? Ja, jaz sem sicer socialni delavec po izobrazbi in tudi socialno delo sem šel prvotno študirati zaradi te populacije odraslih oseb s posebnimi potrebami. Vmes sem že šel čist bolj na področje duševnega zdravja, potem me pa nekako usoda pripeljala nazaj dejansko do VDC-ja, kjer sem tudi prvo prakso opravljal. In odločitev je bila verjetno prava, ne? Ja, 100%. Očitno pa kar nuca, ne, tudi tale tečaj danes, ne? Javno komuniciraš ti zelo dobro, ne? Hvala, se trudim, ne, tako da tale izobraževanje sicer je bil tak malo s strahom sprejet, ne, pa tudi koliko smo prišli, strah ni minil, ampak tekom vaj, ne, pa to vidiš koliko je to naravno, ne. In zihar je zelo potreben za to, da ne samo da dobro izgledaš, ko komuniciraš, ampak dejansko, da predaš prave informacije. In to je na dnevni bazi, ko z uporabniki komuniciramo, ali s sodelavci, ali pa takole z lokalnim okoljem, ali pa na nacionalni ravni, ne, celo. Torej, si se kar dobro znašel ponovno v šolskih klopeh. Jaz sem dobil na koncu tak pohvalen rezultat. Andreja, midva se ne poznava, ampak verjetno niste ravno redko gostja varstveno-delovnega centra. Zdaj ste tudi, ne? Že kar na nekaterih predavanjih bili. Kaj izvajate? Pred nami v centru, predvsem v bistvu udeleženci spoznavajo, zakaj je pomembno in kako na javno nastopajo, da pri tem uživajo, da nimajo treme, da se počutijo svobodni in da se znajo izraziti. Najprej smo imeli izobraževanje za uporabnike in moram reči, da sem bila več kot navdušena, ker so zelo lepo sodelovali, pokazali izredno veliko energije, predvsem pa želje potem, da sodelujejo in da se naučijo, kako so bili pozitivni, ko so sebe gledali, sprejemali in se znali nadgrajevati. Danes smo imeli vodje, ki delajo z drugimi in ki potrebujejo predstavljati. In to je v bistvu eden od najbolj inovativnih
in najbolj opaznih centrov, ki jih imamo v Sloveniji. In da oni to povejo slovenski javnosti, je tudi fajn, da vejo, katere besede, kakšna vsebina, kako predstavljajo in ne samo javnosti in tudi drugim deležnikom, ki jih srečujejo in konec koncev tudi uporabnikov, s katerimi delajo, ker oni lahko tudi njim to znanje naprej prenašajo. Informacija je danes zelo pomembna, kaj ne? Informacija je ključna in če jo znaš na pravilen način podati in v bistvu, da poveš strjeno, pa zanimivo, pa da ljudje radi prisluhnejo, je to toliko bolj učinkovito in v bistvu tudi ljudje imajo radi take lepe, prijetne, tople informacije. Sploh pa v centru, recimo, ko si s takimi uporabniki, ki so toliko veseli, pa željni informacij, pa toliko lepega feedbacka dajo, ne, je to toliko večji užitek. Se vam pogosto dogaja, da je na nasprotni strani tako velika želja? V bistvu pri otroci zelo radi nastopajo. Tukaj v centru so in potem, ko mi nekaj časa nastopamo, ko treniramo, ljudje pozabijo, da je kamera, pozabijo, da gre na nastopanje, osredotočijo se na vsebino in že delajo nadgradnje. In na koncu spoznajo, da je res nastopanje nekaj, kar najbolj lahko uživaš, kar lahko res podaš, kar želiš na način, da ti kontroliraš oziroma da predvsem se ti dobro počutiš. Jaz dostikrat rečem, da je življenje za nastopanje je kot zadetek na lotu. Prideš si na odru, drugi te poslušajo, vedno dobiš parkirno mesto, postrežejo te in je to nekaj, kar je lahko privilegij in na odru ni nikoli običajno gužve. Uporabniki in zaposleni znajo komunicirati, pa zdaj bojo še bolj znali komunicirati z javnostjo. Kaj pa javnost zna komunicirati na drugi strani z uporabniki, pa tudi zaposlenimi v varstveno-delovnih centrih, ne samo v Zagorju, tudi širše? Vse odvisno od ljudi. Tisti, ki želijo nastopati, tisti znajo nastopati, nekateri zelo radi nastopajo, nekateri si želijo, pa nimajo veščin. Marsikdo ima pa tudi tremo, ima probleme, govori prehitro ali pa je bil kdaj podan v kakšno situacijo, se v njej ni znašel in potem ima rahel odpor do nastopanja, kar je škoda. Lahko je ta škoda že nastala v mladosti, lahko ni bil pravilno motiviran ali pa naprej voden in potem namesto, da bi užival, podal informacije, ker ključna stvar, ki se rabimo zavedati, je to so ljudje, ki imajo običajno zelo veliko znanja, izkušenj in od njih sem pričakujemo, da povejo. In je škoda, da se ustavijo. Jaz pravim, zakaj bi se ustrašili kamere? Veste, koliko je kamera fajna. Odzad se stojen, simpatičen gospod, tukaj imamo enega in kamera še nikoli ni nič govorila. In če imaš to predstavo in da veš, kaj želiš povedati, je vse ostalo v bistvu bi rekli easy busy. Se bo tole še kaj nadaljevalo ali je to danes nekako zaključeno? Ne, imamo še izobraževanja naprej planirana, so še druge teme, ampak nastopanje je ena taka, ki v bistvu je za začetek, potem pa se gre naprej odkrivati nova znanja. Še pomembno je krizno komuniciranje, vzpostavljanje samozavesti, da damo tudi naprej pravo vsebino vzpostavljati, pa res, da se tudi kako se znajti in kako komunicirati v težkih in nepredvidljivih situacijah ali pa kako povedati v bistvu v minuti. Kajti življenje ni vedno samo lepo, ne? Življenje je lahko čudovito. Blaž, kakšno je pa tvoje področje dela? Jaz sem drugače po izobrazbi socialni delavec. Tukaj v varstveno-delovnem centru pa v bistvu sem na mestu varuha. Nekako koordiniram oziroma pomagam pri koordinaciji med bivalnimi enotami pa dnevnim delom. Med drugim recimo vodim tudi sestanke zaposlenih v enotah bivanja, to mi je precejšnji izziv, pa različne zadolžitve, kakor še zraven spadajo. Koliko časa pa je že zdaj? Kako dolga je brada tvojega dela tu? Ja, 4 leta je, odkar sem prišel v varstveno-delovni center in moram reči, da sem tukaj zelo zadovoljen. No, danes je bilo verjetno kar zanimivo usposabljanje ali pa izobraževanje. Kaj si od tega odnesel, kakšno zanimivost? Ja, imel sem sicer že prej neko usposabljanje, smo imeli v bistvu v času študentskih let, v smislu komuniciranja, no, je bilo tudi zanimivo takrat, ampak se mi zdi, da je bila pa to res danes neka pika na i, no. Vsi komuniciramo, ne moreš ne komunicirati in dejansko v situaciji, ko se znajdeš pred dejstvom, da boš rabo z neko javnostjo komunicirati, je dobro, da veš, pred čem si, ne, da se znaš obrniti, da znaš kaj povedati, ne. Tako da to danes je bilo res zelo dobrodošlo za nas. Neža, ti si pa že kar dolgo v varstveno-delovnem centru, že prej, kot prostovoljka? Ja, kot srednješolka sem tukaj delala prostovoljske ure.
Tako da delo tukaj mi je bilo že prej znano, 6 let sem pa zdaj tukaj zaposlena. Si pa drugače po izobrazbi srednja medicinska sestra, kaj drugega? Zaenkrat še srednja, bom pa tudi še kaj drugega. In kakšno je tu tvoje delo? Ja, v glavnem je povezano z zdravstvom, drugače sem pa večinoma v bivalnih enotah kot varuhinja in v delavnicah, tako da se poskušam, v bistvu vključujem se vsepovsod, no. Tako kot so vsi v varstveno-delovnem centru. Mimogrede, v tem času covida je bilo kaj drugače kot leta poprej? Ja, seveda je bilo drugače. Bili smo recimo v bivalni veliko bolj izolirani, ni bilo teh stikov z ostalimi, ni bilo teh dejavnosti, ki smo jih zelo veliko navajeni v naši ustanovi. Tako da smo zelo veseli letos, ker se je to pač sprostilo. Pogosto komuniciraš takole v kamero, v mikrofon. Danes je bilo kaj vaje pred tem nastopom? Ja, ne. Danes smo imeli pač tale izobraževanje, tale pač tečaj komuniciranja. Zelo koristen, mogoče malo manj treme, ene stvari, ampak je pa treba vaje. Tega pa pač še ni. Miran, ti si že kar precej let uporabnik varstveno-delovnega centra, pa mogoče za uvod najprej, kako se ti sploh počutiš v varstveno-delovnem centru Zasavje? V varstveno-delovnem centru Zasavje se počutim zelo dobro in odlično, kajti naša ustanova, kot je naš zasavski varstveno-delovni center, mi pomeni vse in pa veliko. Rekel bi pa z eno besedo tudi ogromno. Miran, ti pogosto nastopaš tudi na teh javnih prireditvah, ki jih imate v varstveno-delovnem centru, tudi zdaj na specialnih igrah, specialne olimpijade, si recitiral Minatijevo pesem, tudi zapoješ rad, ne? Pogosto nastopaš? Z velikim veseljem, pogosto, kakor je pač možnost. Si še vedno tako navdušen nad glasbo, pa tudi nad športom? Glasba pa nastopi, to me od nekdaj spremljajo. Jaz kot otrok sem rad nastopal na teh otroških proslavah, ki smo jih imeli v šoli za starše in svojce. Šport ti je pa tudi nekako zlezel pod kožo, rad spremljaš, ne? Zelo rad, nestrpno pa že z velikim veseljem pričakujem tradicionalno kolesarsko dirko Tour de France, kjer bosta glavno vlogo spet igrala naša dva stara kolesarska asa, Primož Roglič pa tudi Tadej Pogačar. Ja, bomo vsi navijali zanjo. Zdaj me pa še nekaj zanima. Pred dobrim tednom si bil tudi sam na usposabljanju za komuniciranje. Kako je bilo? Občutki so bili taki, zelo taki prisrčni, prijetni, polni čustev, polni veselja, polni nekega novega znanja in učenja, da sem se vsaj nekaj novega na ta način tudi naučil. In kaj si mogoče potegnil iz tega? Tako, da sem se predstavil, da sem svoje ime povedal, pa da je vsak moj prijatelj, uporabnik VDC-ja, se predstavil in povedal svoje ime. Jaz sem denimo povedal, da sem pač Miran Ameršek, da prihajam iz Zagorja ob Savi, pa da sem trenutno nahajam v Zasavskem varstveno-delovnem centru ali pa natančneje v stanovanjski skupnosti, ki deluje pod okriljem našega Zasavskega varstveno-delovnega centra. Miran, hvala za vse, kar si povedal, pa jaz upam še na veliko srečnih let v varstveno-delovnem centru Zasavje. Igor in Matjaž, naslišanje še kdaj ob naslednjih priložnostih. Špela, nekaj izjav smo že posneli in lahko rečem, da počasi dobivaš tudi ti konkurenco v komuniciranju. Torej, vse več je tega znanja pa vedenja o
kako pomembna je komunikacija, tudi z javnostjo, kaj ne? Ja, ravno v tem projektu Širimo VIP Zasavje smo si za enega izmed ciljev postavili, da se uporabniki, pa tudi vodilni zaposleni in tudi ostali zainteresirani, bom rekla, naučijo čim bolj samozavestno, učinkovito komunicirati z javnostmi, tako da ni treba samo meni, da dajem izjave, ampak se lahko vsak na tistem področju, kjer je močen, sam pove tudi javnosti, medijem, kaj se dela, kako se je naredilo, kaj so cilji. Na drugi strani pa komunikacija pomembna tudi za vsakodnevno komuniciranje s svojci, z uporabniki, z lokalnim okoljem, ker če ti veš ta pravila komuniciranja, kako pomembna je na primer drža, sama mimika, neverbalna komunikacija, ki je čez 55% same komunikacije, pa potem še ton glasu, pa to, in da je na koncu samo besedišče samo 7%, veš, kako pomembno je, da se na samo komuniciranje dobro pripraviš, da si pristen v sami komunikaciji, da veš, kaj hočeš povedati, da si konkreten, in to so vse tiste veščine, ki je pomembno, da se jih naučimo tudi v varstveno-delovnem centru. In kakšen je bil odziv tako zaposlenih, pa tudi uporabnikov za ta predavanja? Uporabniki so imeli delavnico že, mislim, da 17. junija in so bili navdušeni, tako kot mi so se snemali, izboljševali svojo komunikacijo, videli, kako pomembno je, da so ponosni na tiste dobre stvari, ki jih znajo, izboljšajo tam, kjer so malo slabši. Enako je pa pri zaposlenih, s tem, da je ravno predavateljica rekla, da so še uporabniki bolj sproščeni, še z večjim veseljem nastopajo, komunicirajo. Zaposleni se morajo pa še tega, bom rekla, priučiti, oziroma čim večkrat biti izpostavljeni tudi javnosti, da to nekako pride v kri, da vadiš in da vidiš, da je pač to del vsakdana. No, zapisali si mi tudi, da iščete društva in posameznike, da skupaj zgradite VIP mrežo. Ja, dejansko je zdaj projekt S teboj lahko, ki se je izvajal samo v zasavskih občinah, Zagorje, Trbovlje, Hrasting, pod okriljem VDC Polža, se pravi vzhodna kohezijska regija, sedaj sistemsko vpeljan v pravilnik o storitvah socialnega vključevanja, kar pomeni, da s 30.6. mi lahko oddamo vloge za uporabnike, ki imajo pogoje in ki si želijo podpornih storitev socialnega vključevanja, kar delamo v tem času, potem CSD to pošlje na Inštitut za socialno varstvo, kjer presodijo število ur, in potem nazaj Center za socialno delo izda vrednotnico uporabniku za podporne storitve, ki jih bomo potem upravljali oziroma koordinirali v VDC Zasavje za vse zasavske občine, plus Litija in Šmartno pri Litiji. S tem, da je tukaj pa zelo pomembno, da sedaj zgradimo podporno mrežo, in v to podporno mrežo so lahko vključena društva, lahko so vključeni posamezniki, s katerimi bo VDC sklenil pogodbo o sodelovanju in se bojo te podporne storitve v popoldanskem času, med vikendi, počitnicami, ki jih uporabniki potrebujejo za čim bolj vključujoče samostojno življenje v lokalnem okolju, tudi izvajala. V ta namen v četrtek 14. julija ob 6. popoldne zvečer bomo imeli v varstveno-delovnem centru srečanje, kjer bomo podrobneje predstavili ta način sodelovanja in vse zainteresirane pozvali, da potem dejansko jeseni začnemo z izvajanjem teh storitev skupaj. Že večkrat pa sva v teh oddajah, ki smo jih posneli, poudarila to, da v Zasavju primanjkuje primernih stanovanj za tiste, ki bi želeli živeti samostojno, pa tudi za tiste, ki imajo v krogu družine invalidne osebe, torej so stanovanja tudi dokaj neprimerna. Ja, zelo pomembno je, če želimo, da uporabniki živijo samostojno, bodisi, z ostarelimi svojci, da še ne grejo v inštitucijo, ali pa čisto sami, da so stanovanja tudi primerna glede samih arhitektonskih ovir. In vidimo posamezne primere, ko že več let traja, da stanovanje se enostavno ne uredi oziroma ni
zadosti hitro, no, rekla, da ni posluha, konkretno bomo videli potem tudi en primer, sam dejansko, če želimo deinstitucionalizacijo v pomenu besede, da uporabniki lahko ostajajo doma, se vključujejo v okolje, zaživijo normalno življenje, jim ni treba inštitucije, je nujno potrebno poskrbeti tudi v Zasavju za zadosti primernih stanovanj za njih in v končni fazi tudi, kadar živijo skupaj z svojci. Včasih bi bilo to čisto enostavno, ne? Kje urediti ali pa prilagoditi samo kakšno kopalnico. Ne? Ja, primer, ki ga bomo danes videli, je samo kopalnica, kanaleta in dejansko bi bila svojka razbremenjena dvigovanja, lažja bi bila nega in takšnih primerov je še veliko v Zasavju. Ivanka, lani se mi zdi, da si že enkrat stala pred našim mikrofonom pa pred našo kamero, takrat sva predstavila tvojo pot, ampak za tiste, ki so pozabili, ti skrbiš za kar nekaj oseb, ne? Za 2 sestre pa za mamo. Kako je prišlo do tega? Obe sestre so invalidi, ena je bila v domu Impulsi in 40 let stara sestra v domu Impulsi v starostnikem, zraven starostnikom, nisem videla tam in potem sem pustila službo, zaposlila se kot osebna asistentka in pomagam 2 sestram in mami. In kakšno je tvoje delo? Pa v bistvu vse. Komuniciram z VDC-jem, s centrom, vse moraš, od nege, kuhanje, vse. In za kakšne vrste invalidnosti gre pri osebah, za katere skrbiš? Sestra Tatjana je mišična disrofobija tipa 1, pa duševno malo razvita, druga je šizofrenik, je pa invalid spodnjih okočin in mama 79 je že malo demenca. In one živijo v svojem oziroma stanovanju? V bloku, 50 kvadratov. Lastnik tega stanovanja pa je? Občina. Zdaj, in pred kratkim se je zgodila malce neprijetna poškodba, ne? In takrat je bilo še malce težje potem skrbeti zanjo. Zakaj? Prosto nemogoče, ne morem je v kopalnico v tuš kabino, ker imamo tako kad dvigljeno in je ne morem skopati in pol petrnažne hodijo, jo dvignejo z vozičkom v tuš kabino, jo dvignejo ven, ker je sama, ki sem dvigovala, sem hrbtenico poškodovala in zdaj, če dvignem, me zagrabi in pol ne morem. In na to že kar nekaj časa opozarjaš, ne? Pa več let prosim občino za razumevanje, ampak noben ni prišel iz občine, da bi pogledal stisko, zato sem vas zaprosila, da pogledate, da vam pokažem v bistvu, kako invalidi starejši živijo in kaj rabijo. Veliko je VDC pomaga, so čez dan v VDC-ji, ampak brez tega ne gre, ne. Je pa že prišlo do prvih tudi kontaktov, ne, z lastnikom stanovanja? Je, obljubili so, ampak težko je dobiti stanovanje recimo brez stopnic. Ponujali so 2 stanovanja s stopnicami. Ne morem jim razložiti, da ena sestra, ki ima obe gležnja zagipsana, to je tako nagipsana, ona tudi takle rob ne more dvigniti noge, da bi, če lahko pade, lahko še več se poškoduje, tako kot se je prva sestra. In to me je strah. Torej, zdaj ta prva rešitev je ureditev kopalnice, ne? Pa potem mogoče kdaj primernejšo stanovanje. Ja, pa jaz bi v Soč dobila dvigalko, ker če pade sestra, jaz jo sama moram dvigniti. To je pa kar 80 kg, sama dvigniti je to res preveč in pol jaz to dvigujem in dvigalke pa jaz ne morem, nimam prostora za dvigalko. Jaz imam 2 vozička pred vhodnim vratom, 2 v stanovanju, 1 pa v klet, boste videli, kako imamo. In kaj bi bilo zdaj tista najboljša pa rešitev, ki bi ti najbolj prav prišla v tem trenutku? Pa najbolj bi še en stanovanje v bližini. Takrat, ko je bil v tem bloku en stanovanje prazen, so rekli, jo imamo za invalida, ne? Za mamico, mehnem otrokom, sem rekel, okej, razumem, invalid otrok, jaz to razumem, ko so invalidi. Potem pa so dobili drugo stanovanje, ki niso bili invalidi. In to me boli, ker za občine ne pridejo pogledati, kako živijo. Zakaj se gre, zakaj jaz prosim vas, prosim VDC, veliko mi VDC skoči v pomoč. Torej, rešitev ali nova stanovanja ali pa takoj ureditev kopalnice zaenkrat. Kopalnica je problem, ker so jo že urejali, pa niso naredili tako, kot bi mogli, recimo za invalide, so dali prevelik visoko kad, zdaj pa spet to stane, da se to vsak vodovod pride pa drugače po svoje naredi. Ne usede se skupaj pa naredijo res, da ne razmislijo, da so ljudje
bolj starejši in da rabijo za invalide, da lažje stopijo noter, no, v bistvu ne gre. Torej, vabimo tiste, ki so lastniki tega stanovanja, da čim prej pridejo na ogled in da potem poskrbijo, da bo tako, kot mora biti. Pa jaz bi prosila, ne pridejo na obisk, na kavo saj, da jim pokažem, kako živijo, da ni to, da mi hočemo zdaj stanovanje za sebe ali pa za koga drugega, ker ta sestra druga ima še otroka in na obisk ne more priti na otrok, ker nima kam. Moja mami spi v kuhinja pa dnevno je skupaj, mami spi na sedežu, one 2 po sobi. Ponedeljek je dan za Reporter. Če ste ljubitelj športa in rekreacije, obiščite trgovino lopari.si v Trbovljah. To je trgovina za vse športne okuse.